Glej, torej povej mi, kako naj bi se ga znebili, da ne bo vsega na koncu liči? Nemam pojma, preveč ima rad to službo. Nažalost, saj moj brat je tako nabit, da jo ima rad. Vrjeti, skidat me hočem. Ta služba je vedno bila bedna, gospod Eugen Rakar. In nikoli, ampak čisto zares, nikoli vedi ste glede tega poslušali. Jaz vam, mi da vam svetujeva, da skidete spužja kvadratnika iz hrustljaga raka. Če ne, torej, tako ste sebe hoteli izdebiti, gospod Eugen Rakar. Poslušaj, spužij. Ni tako. Po 20 let truda, gospod Eugen Rakar. Po 20 let truda. Dobim to? Ma, Sanjay, moj lastni brat. Kako si si drznil to storiti lastnemu bratu? In Marko, ti si ga poslušal, moj najboljši prijatelj na širnem vesolju. Pa kakšen prijatelj, bebec? Tvoj prijatelj nikoli nisem bil in nikoli ne bom. Tepček, veš se čas sem ti govoril, da mi daj mir in ne, da nehaj. Tepček, zdaj, upravil sem z vami. Spuži, prosim, vsemi vami. S tabo in s tabo in s tabo. Z Bogom. Ne. Čekaj, spuži. Spuži, ni tako, spuži. Hej, pustite ga naj gre. Pustite ga, vsaj mir bomo imeli. Pojdita, hočem biti sam. Če jaz sam hočem biti. Jaz grem. Jaz tudi. Pa ne veš, da moraš priti nazaj. Ja, gospod Eugen Rakar. Je grozen. Kaka nočna mora. Kaj se je pa zgodilo? Marko, kaj se je zgodilo? Sam ga vpraša, jaz sem preveč zaposlen za takšne stvari. Spuži, umiri se. Spuži, umiri se. Razjokaj se. To je bila pa zvezdica od mojega strica. Dal mi jo je, ko sem bil čist mejhen. Skus jo bom imel. Čist skus. Oprostite, gospod. Povejte hiter. Ker potem moramo služba. Kaj pa je avtobusna postaja? Tamle. Aha, dobro. Imate kaj denarja? Prosim. Nič, zajebavam, oprostite. Nasvidenje. Butl. Ne najde službo. Z vse je Sanjay načrtoval, moj lasten brat. Je to res, Sanjay? Itak. S takšnim ljuzerjem se ne bi jaz nikoli ubadil. Ne, Patrik, si zmešan. Umiri se, Patrik, umiri se. Ni vreden. Veš, že sem. Nakloftaj me, skidi. Ti gribeš kaj iskat. In odidi, da te v mojem življenju nikoli več ne bom videl. Tako želiš. Naredil sem ti posluga, ker tvoj še bi bil tak bedak. Nasvidenje! Tudi prav. Mislim, na kateri ljudje. Tudi gospod Eugen Rakar je pri tem sodeloval, kaj ne? Dobar dan, je res tukaj avtobusna postaja? Ja, res je, gospod. Pa tukaj je, dobro, bom tukaj bil. Sam veš koga. Jaz mu grem pa nekaj povedat. Ne, Patrik, počaki, Patrik. Spet zaplet in zamere. Ja, gospod, res je.
ko bi ga le spustil. Pa sej ga bojo. Čaki, čaki. Koga ne bi spustil? Je oči v zapori. Poslušaj, Zajkla, tvoj oči je doma. Oči! Oči je bil v zapori, ja. A ja? A ti ka si pa naredil nič? V zapori sem bil po nedolžnem. Oči, prosim, povej nam zakaj. Dobro. Vse vam bom povedal.